Zato je en izmed pomembnih zadev na nivoju Evrope, kako obvladovati prvič označevanje živil, da vemo, odkot je poreklo, kaj vsebuje, katere škodljive snovi. To, da se uredi kemijska varnost, kemijska varnost tudi v tem smislu z uvedbo biomonitoringa, torej uvedbo škodljivih vplivov okolja na zdravje. To mora Slovenija intenzivno začeti uvajati, očitno to še vedno je nekje v predalih, ampak hkrati je to tudi poslovna priložnost za marsikoga, kajti meriti, ne samo govoriti, ampak tudi meriti in potem odpravljati vzroke, je nekaj, kar pomeni na koncu lahko tudi večjo kvaliteto življenja. Še pri zdravilih, tudi za zdravila obstavljajo.